Čestitke za super predstavo, za v bistvu zadnjo predstavo ne, na, v sklopu Linhartovega srečanja in pa drugo iz Šentjakobskega gledališča. Ja, ful me zanima v bistvu, če na kak način, glede na to, da sta dve predstavi, pa Šentjakobsko pač nekako vedno sodeluje na Linhartu, obstaja, ne vem, pol znotraj ansambla kakšna tekmovalnost oziroma na kak način ja, gledate v bistvu na kolege oziroma Absolutno, tepemo se, se njih ni več. Tekmovalnost obstaja že v predizboru, da o Linhartu samem ne govorimo. Mi smo itak moteni, tako da od nas lahko vse pričakujete. Ne, ampak res v bistvu v tem smislu, a je Linhartova nek izziv za vas, stare mačke, stare udeležence, ali v bistvu, ja, potem v bistvu neke te nagrade, potrditev vašega dela, ali... potrditev sigurno je, ne. Je pa odvisno, če pridemo v izbor, ne. Se pravi, mi damo, ko pravijo športniki, vse od sebe, če pa rata, pa rata. Je super v bistvu izbira teksta, ne? Ja, na kak način se to v Šentjakobsko vredno pač, ja, da umetniški svet določi oziroma umetniški vodja, ali na kak način poteka izbira besedila in... Ja, umetniški vodja tako, tako v bistvu izbere repertoar, ne? Mislim, potem ga upravni odbor potrdi. On pripravi pač določena besedila, pa se podločajo, kaj bomo imeli na repertoarju. In potem v bistvu tudi sama izbira zasedbe, potem pa ločeno, ali za režiserja? V bistvu od režiserja. V bistvu je režiser ponavljeno. Režiser hoče. Režiser hoče imeti, ne. Če pa ne pozna bih režiser, potem pa pač naredijo neko to, naredimo neko notranjo audicijo. No, mislim, ampak poglavno so te režiserje, ki nas kar nekako poznajo, pa nas hoče tako zraveni. Vse to zelo. Ja, ker so že malo močasni so, ne, mislim, nimam. Pa za dober narče ob tome tudi. Ja. Ba ja. Tokrat je režiser presodil, kdo so najbolj moteni, a ne? Ma igravska je težka, ampak to je pa jaz samo skakujem tukaj. To nima nič. Ne znam nič. Je pa moten. Je pa moten. Eno nas je. Ja. Jaz z Jernejem ste že dosti krat tudi sodelovali, verjetno, ne vem zdaj, če vsi, ampak mogoče, če opišete, kak proces pač dela ima oziroma na kak način ste se lotevali te specifične predstave, specifičnih vlog. Z Jernejem smo prvič delali. Prvič smo delali. Lego je pri nas eno predstavo že pred leti. Ja. Samo smo bili še v vrtcu. Mi smo bili še, ja, še nismo bili, ne, ne, smo bili še malo na terenu, samo še pustili, če nas nismo ja. Prvke notali. Tako. A ni ne vedno? Ne, delo je pica do teka, pa zdaj je resno motene. Ja, pa eno dejanje, a ni? A ja, ta pri... Delo je, jaz sem že delo na zelo. Ja, sam hočem reči, to v bistvu jaz z njim... Mislim, da zdaj ne. Okay, do zdaj ne. Aha, jaz sem, ja, pa mislim, tak smo se, tu smo se mogli predvsem seznaniti najprej za temi motnjami, ki jih imamo, ne. To je bilo zelo interno tudi, ki imamo v ansamblu. Tudi zdravnika, ne v našem, no, ampak v član Šentjakobskega gledališča in smo se večkrat dobili. Imamo svojega psihiatra. Ja, kar je bilo nujno, seveda. In je on malo razložil, kaj sploh to pomeni, katera motnja z vsakega posebej. Potem smo pa na tem še... Ker motnje so čisto realne, ne, dejansko obstajajo. Ja. Jaz bi še enkrat upozoril, da uskakujem. Čestitamo srečko do zapeljano. Ne, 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 bomo tvojo ženo vprašali, kaj bi o tvojih motnah pogodil. Vse razgovorila. V moškega se preoblača asistentka. Ja, ja, ja. Točno tako, ja. Ker tukaj je bila asistentka, ne, originalna. Pa nam je ostala brez glasu. Ja. Stala brez glasu in pa se on javil, da bi rad bil asistentka. Pa smo eno audicijo naredili, a je dost moten ali ni in je takoj. Pa ne, se takoj je nisprejel. Se on je enkrat že, ja. No, tako, že prvič. Ja, ja, okay. Že prvič ja, smo videli, da je ta prav. Ja, ta prav, kar je zrel, ono v bistvu lahko. Kaj to pomeni prvič? Daj ste imeli premjero te predstave? Au! Aha, to je še pred... 2019, ne.
Vmes je bil pa pol COVID, februar 20. Zdaj smo pa hle. Ja, drugač bi morali biti lan. Ja, moteni bi mogli biti lan. Aha, aha. Pa smo podaljšali še na leto. Ja, kaj je to glušen. Ja, super predstava je, ne. Dajte me učiti še povedati, kako ste se pa, pač, ok, ja, zares lotili teh moten, ki so pač res ful prepričljive, ne, niso zdaj neki. Pa mislim, da so kar same sebe prišle. Ja, ja. Jaz doma vedno preverjam, če sem zaprla plin pa elektriko. Pa še trikrat trebam. Jaz sem te položnice, sem prišel skozi mesec, skozi. Ja. Jaz se pa zelo veliko umivam. Umivam že drugače. No, to je pa zdaj v tem času COVID-a zelo popularno. Ja, ja, tako da jo dno duše vsi razumemo. Ja. Jaz pa, če bi doma opušilo tako vse v K, ne, pol, bi pa bila težka. A to je tepo stavljeno za skup. Doma malo odstopam, no, od tega. Ja. Ker te motnje Žile de la Tourette je treba, sem pa jaz mogla prav pogledati na YouTube, ker to pa tudi je bilo meni noro, da en človek to kovne. Ja. Mm. Sam, ja, to je to.